Podjetje Panonika Events se ukvarja z izposojo zvezda šotorov in opreme za dogodke. Tvojimi zvezda šotori in dodatki so opremili že veliko porok, poleg tega pa je oprema primerna tudi za praznovanje rojstnega dne, obletnice ter za kulturne in športne dogodke. Z njihovim šotorom bo vaš dogodek sijal kot zvezda. Na podlagi 20-letnih izkušenj vam primerno svetujejo pri načrtovanju in organizaciji vašega dogodka. Območje njihovega delovanja zajema celotno Slovenijo, Avstrijo in Hrvaško. Naredite vtis na prav vsakega vašega gosta in najemite Zvezda Šotor. Zvezda Šotor je na voljo v 4 različnih velikostih. V njihovi ponudbi najdete tudi široko paleto različnih storitev na področju event managementa. Pohištvo, odri, poden in ostali dodatki. Ozvočenja različnih jakosti. Ambientalna in šov razsvetljava. Imate vprašanje? Potrebujete ponudbo? Njihovi svetovalci vam bodo z veseljem podali vse odgovore. Še več informacij pa najdete s klikom na panonicaevents.eu.